Dobar dan, eden najbolj priljubljenih in branih psihoterapevtov na svetu, Argentinec Jorge Bucay pravi, nihče ne more narediti zate, kar lahko sam narediš zase. In Bucayeve zgodbe so naproti prišle tudi našemu današnjemu gostu, ki ga domala vsi poznate. Razlog, da je prav on naš gost, pa je to, da pomaga prav veliko mladim spoznati tudi samega sebe in to s pomočjo plesa. Kajti naš gost je drugače koreograf, Željko Božič. Živjo. Dober dan. Živjo. Danes smo rekli, da bomo naredili tudi takšno malo bolj sproščeno temo, ne, ker morda nas gleda tudi mladi, če ne drugače, pa lahko tudi mamam, babicam predamo kakšno sporočilo, ki ga imajo mladi učitelji na mlade. Ne? Zagotovo. Se zavedate v bistvu, da ste zdaj, ko ste v bistvu učitelj, ko ste že več kot 20 let v plesu, da imate vlogo učenja? Ja. Na začetku je bila tako zelo trenerska, stroga. Ja. Potem pa z leti, ko sem več in več delal, več in več spoznaval ljudi, več in več spoznaval sebe, ugotovil tudi, da je ta moja vloga veliko širša kot samo trenerska. Uh-huh. In potem začneš dobivati tudi potrditve od te generacije, ki jih učiš. Ne? Mnogi od njih so tudi še prenehali plesati, ampak vseeno, ko te srečajo, ne? Ti povejo, ja, veš, Željko, ti si nas naučil pa tega. In potem se zaveš, da v bistvu je ta vloga veliko širša kot samo trenerska. Ampak hkrati pa te tudi zelo spodbuja, da širiš svoje obzorja. Uh-huh. Ne samo v zvezi s plesom, ampak tudi s tem, kako recimo se pogovarja z ljudmi, kako motivirati ljudi, kako spoznaš kakšnega človeka prednosti, kako potem, mogoče, če so kakšne pomankljivosti, uh-huh, kako se lotiti tega. Ne? Sicer je to kar dolgotrajen proces in ne govorim, da znam vse, ja, ampak je pa zelo velik tega v teh 20 letih ostalo tlele. Ja. In mi zelo, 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 zelo pomaga. In vidim, da mi pomaga pri tem, da lahko pristopim in tem šestletnikom in lahko delam pač z ljudmi, ki so vrhunski plesalci. Mm-hmm. Bova danes še veliko o tem govorila, ampak uvodoma ne sem izpostavila argentinskega, ja, znanega psihoterapeuta, ampak zakaj vas je on navdušil? Bova tudi povedala, kaj ste naredili, ne, ja, v povezavi z njim. Ja, predvsem njegov način pisanja. Piše, dve knjige je napisal, uh-huh, v obliki zgodb. Yeah. In knjiga ima tudi naslov, ti povem zgodbo. In zato, ker ni bilo tako v obraz metanje nekih podatkov ali pa ni bilo žuganja, ni bilo to moraš tako, tvoje življenje naj bo tako, ampak ja, so bile zgodbe. To pomeni tistih ljudi, ki so hodili k njemu, ne, na predavanja, na psihoanalizo, ja, ne, im je potem po koncu dal zgodbo, ne, uprodil njihovo. Ne vem, kako poteka njegova terapija, uh-huh, ampak te zgodbe so me čist navdušile. Uh-huh. Sploh zaradi tega, ker včasih nisem čist znal razbrati kakšna je poanta. Glih, ja, to me je intrigiralo zmeri. Je pa tudi tako, da včasih je ni vedno za vsakega človeka ena poanta. Ne? Ljudje smo si različni in se mi zdi, da ko sem začel brati te zgodbe tudi ostalim, ker so mene toliko navdušile, sem rekel, morate tudi ostali slišati. Ja. Je bilo zanimivo slišati, kako oni si razlagajo določene zgodbe. In ravno te razlage in kako jaz precipiram te njegove zgodbe, so me spodbudile k temu, da se je seveda začel vrteti ta moj del možganov, ki se ukvarja s plesom. Ne? Uh-huh. In ko sem že ene tretjič bral to knjigo, so se pač te njegove besede začele
spreminjati v plesne korake. Ja. In tako je počasi nastal scenarij za plesno predstavo. Mogoče pa on v svojih knjigah uporabil nevrolingvistično programirane besede, ki potem, ko ga trikrat berete, nekaj pritegnejo v vas, malce šale. Ja, naredili ste pa v bistvu plesno predstavo Sanska služba, prinesli ste mi tudi v bistvu to broškico, ne? Ja, ja. Ja, in ravno ta v bistvu Sanska služba ima zelo zanimivo zgodbo, jo lahko delite z našimi gledalci. Ja, v bistvu zdi se mi, da vse, kar počnem, izhaja iz mene, a ne? In vse teme, ki se pojavljajo v Sanski službi, so teme, s katerimi se jaz moram vsakodnevno srečevati, ko se pogledam v ogledalo. Ja. In gre za motive, kot so, ne vem, da počneš ene in iste stvari, pa pričakuješ recimo različne razplete. V bistvu pa je en in isti razplet, a ne? Nič novega se ne zgodi. Recimo to, da poskušaš ugajati drugim, to, da mogoče pozabiš na to, kam si res želiš, kaj res želiš delati v življenju. Vse te motive nekako obravnavamo v tej predstavi, ampak tako, ko sem začel to ustvarjati, je bilo tako, in ko sem povedal ljudem, pa je bilo, psihoterapeut, to bo verjetno kaj težkega. Težkega, ja. Nerazumljivega. Ja, ampak moram priznati, da ne vem, zelo rad imam humor, no. In se mi zdi, da v kakšne teže teme, a ne, včasih jih raje s humorjem povem, kakor tako naresno, a ne. No, in tale humor je bil tudi v bistvu vaši logotipu, no, ja, v bistvu za to predstavo, ko ste naredili pač dva možakarja. En ima drevo, drugi žago, da si režemo glave v službah. Ja, v bistvu to je moj prijatelj Haris naredil in je zelo lepo zaobjel celo poanto. Se to je poanta življenja. Ja. Da včasih je tako, a ne, da včasih nam veje režejo drugi, včasih si jih pa sami, a ne. Tako da res, da sta dva človeka tukaj na sliki, a ne, ampak včasih je to ena oseba, a ne. In to je tudi ogromna tema, pač s katero se sam ukvarjam, a ne. Zmeri vprašanje, a sem sposoben tega, a mi bo to ratalo, ne. Potem se je razpletlo tako, recimo, a ne, da sem prišel na Cankarjev dom s tem projektom in sem jih dejansko prepričal in so šli v koprodukcijo za to predstavo. In moram priznati, da je to bil en velik, tako, en osebni uspeh, a ne, kaj zmeri a je ta predstava dovolj vredna, a ni, in tako se ukvarjaš. Torej straha, ne, ki ga v bistvu... In kaj ste potem iz tega naredili, ta miselni preskok, da strah vas ni omejeval? Nekako je bilo tako, da zmeri sem nekako čakal na to, se bo nekdo videl moje delo, pa me bojo poklicali, pa tako, ampak sem ugotovil, da se to ne dogaja tako pogosto. Zato sem pač vzel stvari v svoje roke, začel trkati na vrata in imel sem ta uspeh, pač, da so se določena vrata odprla in mi je dal to še večji zagon za naprej. In to je to, kar v bistvu se učimo, ne, kar govorijo tudi naši gostje, ne. Torej, da ravno smo imeli tukaj direktorico enega zaposlitvenega portala, ki je razlagala, trkajte sami na vrata, ne bo to drug prišel do vas, ne, pokažite, kaj ste, ne skrivajte se. Torej, v bistvu to bi lahko bil tudi moto najinega pogovora. Ja, in recimo, ko delam z mladostniki, vidim, da se ukvarjamo z istimi stvarmi. Mislim, tako kot se oni ukvarjajo, se tudi jaz ukvarjam s tem, tako kot se jaz, se oni. In ko ugotovimo, da se ukvarjamo dejansko s skupnimi nekimi problemi, a ne, se mi zdi, nas to še bolj poenoti. In potem lažje gremo skozi določene stvari, a ne.
Zelo dobro ste mi rekli sicer že poprej, da se v bistvu mladi veliko krat primerjajo samo z drugimi, torej pevci, ne, ki so v medijskem prostoru veliko bolj izpostavljeni in pač ne vidijo, kaj imajo v sebi, ampak vidijo samo druge. Ne. Ja, recimo v mojem primeru je to, da se primerjajo z nekimi plesavci, recimo v tujini ali pa tlele doma, recimo, v Sloveniji. In gledajo njihove videoposnetke, jo, oni so tako dobri. Potem jim pa probam razložiti, lejte, pač te ljudje so se samo odločili, da bodo dobri, ampak to pomeni, da so vložili veliko časa in truda za to, da bodo takšni. Uh-huh. Ampak to ste lahko tudi vi. Ne, kako. In potem, v bistvu, eno skupino imam, kaj tak lep primerno. Tako začeli so taki pred 4 leti, a ne? In ne vem, takrat so šli prvič na državno prvenstvo, pa so bili, ne vem, 8. Pa potem so šli naslednje leto na državno prvenstvo, pa so bili 4. Pa so šli naslednje leto na državno, pa so zmagali, recimo. Potem so zmagali svetovno prvenstvo, zmagali so to še na 2 festivalih. Ampak sploh niso, oni niso verjeli, mislim, niso, ne da niso verjeli, ampak sploh ni bilo v njihovi glavi, da bi pa oni lahko zmagali. In potem sem celo leto tako prav pospešeno delal na tem, da jim vlivam to samo zavez, zaupanje vase. Seveda ne zanemarimo veliko treningov in veliko napora pa to, ampak ja, in potem, ko so bili na svetovnem prvenstvu, sem jim rekel, lejte, danes je vaš dan, mislim. Danes samo prijete, naredite to, kar znate in boste svetovni prvaki. So bili tako, res? Ja, to je to. In dejansko se je to zgodilo. No? In se mi zdi, je tudi zdaj veliko lažje, recimo, delati z njimi. Veliko več si zaupajo, pa tako. Mogoče tukaj gre tudi za omejitve samega sebe, ne? Že v bistvu, če tako gledamo že na pročelju grškega Delfija, ne? So se včasih bleščale besede, spoznavaj samega sebe. Nekateri so to pripisovali takrat samo Bogu, ne? Apolonu, ampak je to opomnik, ne? Da v bistvu se v naši duši. Ne vem, odkod, recimo, to probam tudi pred sebo ugotoviti, ne? Odkod ta, ne vem, ali strah, ali nezaupanje, a ne? Da ne upamo stopati mečko na en korak več. A ne? In zdaj, mislim, ko mečkam bolj z odprtimi očmi hodim okoli, a ne, tudi probam navdušati plesalce, da probajo stvari, da tudi če padajo, da nima veze, vse je trening. A ne? Na treningu večkrat, ko boste padli, bolj boste odkrili, kje so vaše meje in koliko daleč lahko greste. Mi je pa zanimivo to, da včasih, recimo, kakšen otrok ne zna sprejeti pohvale. Recimo, kadar ga pohvalim, reče, ne, Željko, to pa ni res. Rečem, ej, danes si to zelo dobro naredil. Ne, nisem. Rečem, zakaj bi ti lagal? Mislim, zakaj bi te pohvalil? Ja, ni bilo dobro. Pa sem rekel, a mi lahko pustiš, da sem jaz trener, a ne? Ja. Pa rekel, ja. Pa sem rekel, ok, a kadar rečem, da kakšen gib nisi naredil prav, a ne? A mi takrat verjameš? Pa reče, ja. Pa sem rekel, ok, zakaj mi ne verjameš takrat, kad te pohvalim, a ne? In to mi je bilo tudi zelo fascinantno, no, pri otroci, da vidim. Ampak v bistvu pravite, ne, da dejansko bi se dalo izobraževati mame, a ne? V kakšnih pogledih, ne samo otroke. To pa ne vem. Ne spuščam se. Nerad se spuščam v te debate, ker ne vem. Imel sem pogovore z drugimi trenerji, starejšimi, a ne? In nekako so me zmeri varili. Oziroma njihove izkušnje so bile, joj, smo imeli sestanek, starši, pa, ja, ja. Pa joj, pa jo, bož da ne bi, pa tako, kakšne take izkušnje. In ne vem, mogoče sem se potem malo strašil in skozi svojo
to pedagoško kariero sem nekako imel zelo, zelo, zelo malo stikov s starši. Ampak tiste, ki sem jih pa imel, so bili pa izredno pozitivni. Tako da, ne vem, težko govorim zdaj o tem. Ker se čez ples otroci izražajo na drug način, kot bi se mogoče sicer. Super je. Včasih celo starši rečejo, lejte Željko, če boste vi povedali to, bojo otroci rekli, ja, ok, dejmo. Recimo v zvezi z zdravo hrano. Recimo. Glih imeli smo ta sestanek, enkrat na leto, ko se dobimo starši, je ena od mame rekla, veste, zadnjič, ko ste govorili pa o tem, da bi bilo mogoče fino paziti na to, kaj se je in tako, je se je super parjela, tako da dejte še mogoče, kakor sem jaz to rekla. Je pa res, da imam to srečo, da te otroci, ki so pri nas, v Kazini, v plesni šoli, je tako, da oni pridajo tja zato, ker imajo to radi. Niso primorani, da so tam, ampak pridajo srcem in dušo tja in so potem veliko bolj odprti za mogoče kakšne take predloge. In to je to, kar delamo srcem in dušo, je vse drugače. Prej ste omenili strah. V bistvu je tudi to, ko spoznavamo samega sebe, ali nam bo uspelo preživeti s tistim, kar bi delal srcem. Lahko bi bil to ples, mogoče bi se nekdo našel v plesu, pa ga je strah, kako bo preživel s tem delom, ne? Ne vem kako, ampak pa vem, da nisem edini. Berem te neke intervjuje ljudi, ki so dejansko, in isto rečem tudi sam, stvari so se kar zgodile. Ni bilo nič planiranega, nikoli nisem zmišljal o tem. Je res, da sem skozi pač trdo treniral in širil svoje obzorja in potoval, zbiral znanja in vse je potem prišlo kar na pot. A ste začutili, da je ples v bistvu vaša strast in da si to želite? Čisto tako, za osebno vprašanje. V bistvu ne. Ni bilo tako, da bi jaz prav vedel. Zgodilo se je tako, da je moj prijatelj na dvorišču se je zaljubil eno dekle. To dekle je začelo plesati. In potem je začel tudi on. In ker je bil on moj najboljši prijatelj, sem začel tudi jaz plesati. Zanimivo. In nekako sem padel v ta ples in se mi zdi, da tudi tista, kaj si ta, ne vem, sedmi razred, pa to, ne vem, v glavi še po moje ni nič sestavljena. In pač jaz sem hodil, bilo mi je fino in pot leto, skozi leto, skozi leto in so se stvari tako zgradile, da mi je ful prirast v srcu ta ples, pa ful me je spremenil. Ampak ja, dosegate tudi kakšne rezultate in v bistvu to potem tisto šteje, kar vam da motivacijo in zagon za naprej. Ja, moram priznati, da v začetku so te rezultati, se mi zdi, ta tekmovalnost, pa to je kar bila velika gonilna sila. Ampak zdaj, ko pa pogledam nazaj, so pa druge stvari, recimo, mi bolj vredne. Bolj so mi vredne vse te generacije, teh ljudi, s katerimi sem dosegal te rezultate. Njihova povratna informacija o tem, recimo, kaj njim to pomenilo. Moja osebna rast skozi delo z njimi. In tudi to, prej sem hotel povedati, če ta osebna sprememba. Imam občutek, da če ne bi plesil, bi bil doma nek zapečkar. Tako največji. Glih s plesom, se mi zdi pa, ples me je odprl. Tako lažje se pogovarjam z ljudmi, nimam probleme z javnim nastopanjem. Veliko prijateljstva, veliko znanja in se mi zdi, da ja, tle vidim ogromno vrednost tega, da sem se lotil plesa. Delajte srcem in ste v bistvu pri tem tudi uspešni. Medtem, ko govorite, se kdaj je potem zabeležen tudi kakšne iztočene besede. In v bistvu, veste, kaj sem se spomnila? Da te oddaje, ker se iščejo talenti. Tukaj se zelo dobro vidi, mogoče, koliko je samo kritičnosti v mladih.
gredo, mislijo, da so dobri, potem jim pač nekdo, ki je strokovnjak na tem področju, reče, to pa to bi mogel izboljšati in potem ne sprejmejo in reče, ne boste me omejevali. Šel bom svojo pot in vem, da je to moj cilj, čeprav dela takšne napake, v katerih se ne vidi. Kako pa se vi potem soočate tukaj v bistvu s tem pristopom, ker res nekomu ne morete dopovedati ene stvari? Ne vem, mogoče je moje življenje drugačno od drugih, ampak načeloma sem imel na tej svoji poti zmeri take izkušnje, da so ljudje zelo dobro sprejeli moje besede. No. Če je bila tle, recimo, v navednicah kritika ali pa in ni bilo tega, da bi kdo rekel, ne, žele, ti nimaš pojma na ta način. No. Sta pa tle dve različni zgodbi, a ne? Se mi zdi, in to se še zmeri učim, kako peljata, ne? Ja, ne, na eni strani je samozavest, ampak bi bilo super, da to ta samozavest temelji na določenih kvalitetah. A ne? Je, ne samo, na, da je ta samozavest v glavi. No? Ko ste prej omenili tele talente. Kaj pa ta kritična distanca, v bistvu pa samo kritičnost pri plesu v bistvu je potrebna? Je, ampak moram priznati, da jo je preveč. Preveč? Ja, ja. Zato, ker opažam, da veliko krat probajo dvakrat, trikrat, a ne? In če jim ne rata, so tako samo kritični, da rečejo, nikoli mi ne bo uspelo. A ne? In potem jim zmeri, recimo, včasih jim povem to zgodbo od avtorice Harryja Potterja, ne? Kjer je, ki je mogla 12-krat doživeti zavrnitev. In 13-tič je šele neka založba rekla, ok, bomo izdali vašo knjigo. Ampak ta, pa vemo, kje je zdaj. Ja, med najbolj ljubšimi, recimo, najbolj prodajenimi. Tako da, ja, to, ko pravim, tudi če padete, nima veze, gremo dalje. Potem dejali ste drugi video moje delo, ne? V bistvu, mogoče prav tukaj tudi srž te predstave, ne? Sanjska služba, dejansko, kako se vidimo, kako drugi video v bistvu primere naše delo, kar bi se dalo. Ne? Ja, to je tudi eno vprašanje, s katerim se vsakodnevno pač srečujem, ne? In na koncu dneva se zmeri rečeš, ok, Željko, ne boš zadovoljil vseh, a ne, to je dejstvo, ne? Ampak ko pa potegneš črto, pa rečeš, ok, ne vem, premaknil sem 5 ljudi, je to, a ni to ogromen dosežek, mislim, tudi če ima dvorana, ne vem, 600 sedežev, pa če 5 ljudi v svojem, ne vem, v tisti uri premakneš, a ne, je to, se mi zdi, ogromen dosežek. To je tako kot premikanje škatela, ne, v predstavi. Ja. Se lahko poveste, mislim, tako? Ja, sicer dogaja se v skladišču. Ja. Moj oče je bil, recimo, skladiščnik in sem kot otrok dostkrat kakšno soboto preživel v skladišču. In cela ta prispodoba, ne vem, teh nekih škatel in premikanja se mi je zdel dost primerno tako temu našemu življenju, ne, stalno, aha, kaj pa če bi to tja, kaj pa če tako obrneš to škatlo. Ja, in ta predstava se dogaja v skladišču, mi smo kot neki skladiščniki, 5 fantov je, vsak predstavlja nek način pristopanja k temu zlaganju škatel, medtem ko recimo imamo tle nekega šefa, ki skladišča, ki je bil naučen, da se to sestavlja tako in ni dovzeten za nove načine. Imamo tle nekoga, ki ko je šef v bližini, je zelo deloven in tako, takoj ko šef zapusti prostor, je on na pauzi. Ja, ja. Imamo pa tle zelo pomemben lik, je pa lik novinca, ki pride v ta prostor in z svojimi ambicijami, on ne bi želel zlagati škatle celo življenje, a ne? Potem mačkan premeče vsa naša prepričanja, vseh ostalih, a ne? In ravno njegova ta mlada ambicioznost, a ne? Pri nas ostali začne
vplivati na to, da se sprašujemo, aha, kaj pa mi delamo. In potem se zgodijo tudi določeni razpleti, ki pa bi raj videl, da, ja, seveda, da se jih gledalci ogledajo v predstavi. Izpostavili ste tudi, včasih nam torej veje režejo drugi, ne, včasih to počnemo sami sebi. To lahko povežemo v bistvu, ja, ste dali v predstavo sicer, ne, kako lahko, ampak kako vidite to, mogoče v vašem poklicu, mogoče, ne vem, gledalci ne poznajo ravno, ne, kako je s tem drugje, kot pa v njihovih službah. Gre če za to, da ne zaupaš, da vsaj v mojem primeru, da se ukvarjaš s tem, ali sem dovolj dober za to, ali nisem, a ne. In če se odločaš, mislim, če pristaneš na tej plati, da dvomaš, a ne, potem se ti dostkrat zaprejo vrata, a ne. In to je to, kar vibriramo, to potem dobimo, ne. In tako kot ste rekli, pri mojem poklicu pa pač tega ne vidim tako. Yeah. Mogoče je že res, ne, da pač pridejo ti ljudje, ki so v bistvu namenjeni in ki vibrirajo takšno energijo, kot jo vi. In ja. Dejansko potem se vse lepo zloži, če gre. Saj tako je bilo, no, v mojem primeru. In moram priznati, da kakorkoli se mogoče plesliš tako dosti enosmerno, a ne, yeah. Je tle ogromno enih stvari, a ne, ki se lahko zgodijo. Pa je recimo ta neka tekmovalna, pa potem nastopi, pa potem odri, pa potem to, da postaneš trener, pa mogoče potem to, da delaš, ne vem, koreografije za kakšne pevce, za koncerte, pa in na koncu pač da delaš predstave, je zelo, zelo, zelo taka široka možnost, kaj lahko počneš. In na srečo so se mi vse te poti odprle in naredile, ne vem, moje življenje in moj ta odnos do plesa veliko, veliko, veliko bolj pozitiven in mislim, zelo sem hvaležen, no, za vse to. Potem je vaša služba sanska, je, za vas. Je. In ne bom lagal, so dnevi, a ne? Seveda, so dnevi, ko včasih si rečeš, joj, mogoče bi danes raj doma ostal, ampak povsod je to. Daj, že rekel, to pa je res povsod, nočna. Mislim, ne bom si zatiskal oči, ampak potem, ko si enkrat v tem prostoru, ne vem, ali so to taki mečkani v šolskih copatkih, a ne? Ko pridejo na vajo, pa sam, kaj mi spustiš glasbo, pa vidiš, kaj se spustijo v ta groove, pa to, mislim, a ni to tako nekaj lepega, kaj to vidiš. Vam dajo nazaj. Ja, in pol dobiš vse to nazaj in je pol tako, se rečeš, konc dneva in pol, ja, in pol tudi, če, ne vem, 5-6 ur, če si v dvorani, a ne, je tako. Notranje zadovoljstvo je potem toliko več vredno. Tako da, ja, spoznali smo torej del mogoče poklica plesalca kot takšnega razmišljanja, tako da hvala lepa, da ste v bistvu delili to z nami, pa veliko uspeha tudi pri samih predstavah in pri nadaljnem delu. No, pa če smo govorili mogoče tudi o sanski službi kot takšni, mogoče vam lahko Špelo v drugem delu oddaje, kaj pomaga pri tem. Namreč lahko pogleda, kam, a ne, in nam tudi svetuje, sploh če se morate odločiti med dvemi stvarimi. Tako da jutri bo v naši družbi nutricionistka in bo tudi zelo zanimiva tema, ko bomo govorili o prehrani. Tako da ostanite z nami tudi jutri, pa lepo zdrav.
Takole, dragi moji, prisrčen pozdrav še iz moje strani, sicer Mojci, hvala lepa za besedo. Mi pa seveda nadaljujemo z današnjo oddajo. Dobrodošli, da me pokličete in sicer danes ekskluzivno imam za vas prav nekaj posebnega. O tem bom seveda govorila malce kasneje, medtem pa seveda dobrodošli, da me pokličete. 090-6363 je torej tista telefonska številka, kjer me dobite. Torej tudi danes bom delala s pomočjo nihala, pri sebi imam tudi karte, torej konkretna vprašanja. Morda, kaj se mi obeta v letu 2017? Postavitev drevo življenja. Morda imate konkretno vprašanje glede financ, glede ljubezni, glede partnerskega odnosa. In pa seveda vsi vi, dragi moji, ki bi si želeli torej energijsko diagnostiko. Torej, dejansko, a ne, pomembno je to, da poiščemo vzrok težav. Zdaj, če prihaja do nekega slabega fizičnega počutja, torej bom jaz pogledala v vaše biopolje, torej, kaj na informacijski ravni, zakaj dejansko prihaja do te bolezni in predvsem to, kaj zdaj lahko vi storite sami oziroma kaj moram spremeniti pri sebi, da se bo moje stanje spremenilo. Tako torej na področju počutja, tako na področju partnerstva, tako na področju vseh odnosov. Kar bi rada povedala je sledeče. Pomembno mi je predvsem to, da se vsak zaveda, da je odgovoren za svoje življenje in pa za razreševanje svojih težav. Torej nisem tukaj zato, da nekaj naredim namesto vas. Tukaj sem zato, da vas energijsko podprem, da vam dam tisto pravo informacijo, torej, ki jo dejansko potrebujete, da boste lahko začeli spreminjati sebe. Torej, tudi ko bomo šli skozi procese, ne, da nekako damo tak namen, da vas torej, duša pripelje točno v tisto situacijo, kjer je nastala neka težava, kjer je nastala neka blokada, ni pomembno, ali je bilo to v trenutku spočetja, ali to dejansko vlečete sebo iz preteklih življenj, da se to razreši. Ker takrat, ko človek dobi pravo informacijo, torej, ko človek dobi vzrok za kaj nekaj, se torej dejansko po telesu začnejo sprožati neki samozdravilni procesi. In ja, želim si tudi to. Torej, oddaja je kratka, ampak želim, da je tudi intenzivna, da dejansko v tem času naredimo čim več in da vi začutite tisto moč v sebi, ki je morda skrita, ki je morda poteptana zaradi vseh izkušenj, ki ste jih doživeli, zaradi neke bolečine, da jo boste ponovno dobili nazaj in vi sami začeli spreminjati svoje življenje. Kajti največ v življenju velja to, kar narediš sam. To je ta izkušnja, ki te dejansko tudi največ nauči. Vsi, ki me boste spraševali za karte, lejte z veseljem jih odprem, pogledam, kaj se dogaja, ampak ni mi bistveno samo to, da vam dam neke podatke, kaj se obeta v prihodnosti, ne vem, kaj se obeta v naslednjem letu in tako naprej. Ampak tudi tukaj, kjer bom videla, recimo, kdor me bo vprašal za partnerski odnos, če ste morda že leta in leta sami, si nekoga želite, torej zakaj ne pride do nekega zdravega odnosa, kaj je temu vzrok, ali torej nekaj na vaši čustveni ravni, ali je skratka prišlo do neke blokade in tukaj sem zato, da vam pomagam to ozavestiti. Zakaj torej, da boste dobili tisto pravo informacijo, s katero boste lahko začeli spreminjati sebe. Poudarek je sebe. Nikogar drugega ne moremo spremeniti, vedno začnemo pri sebi. Torej, če želim spremeniti svet, moram najprej začeti spreminjati sebe, kar pa seveda ni najbolj prijetno. Potrebno je sprejeti odgovornost, potrebno je iti v neko svojo bolečino, potrebno je iti v neko svojo rano, se soočati, odpustiti. Ogromno vprašanj mi zastavite, dejansko, ko ne veste, ali ste odpustili ali ne. Ko mi pravite, odpuščam že 10 let, ne vem, ali mi je uspelo. Rada vam bi povedala, ko odpustiš, se osvobodiš in to absolutno veš, da si storil. In dober dan komu? Ja, kar povejte, gospa Špela z vami. Dobar dan. Ja, gospa, povejte. Marija pri telefonu. Ja, pozdravljena, prosim, Marija. Prosim, bi se kar, jaz bi se kar vam pripustila. O, super, draga moja Marija. Prav, lejte, veste, kaj vas bi jaz prosila? Če si vi lahko predstavljate samo, kako se dotaknete eno od mojih dlani, če v drugi držite telefon, pa greva kar skozi proces. Marija, sprejmate odgovorno za svoje življenje? Ja. Ok, zdaj greva pa kar globoko dih in izdih. In počasi vdihujete energijo svetlobe
jo vodite vse do srca skozi celotno svoje telo. Vdih in izdih. Z vsakim vdihom in izdihom vaše telo postaja vse lažje in vse bolj pretočno. Lahko si v mislih rečete, osvobajam se potrebe, da bi kontrolirala proces. In si samo počasi širite svojo zavest na prostor, na kraj in na planet Zemlja. Še enkrat vdih in izdih. In zdaj je nad vami sonce brezmejnih neskončnih potencialov in samo začutite življenje vsaki celici svojega telesa. In se lahko v mislih rečete, torej namero, da vas duša pripelje točno v tisto primerno situacijo, kjer se bodo razrešile vaše določene težave. Globoko dih in izdih. In zdaj počas prevrtite film svojega življenja. Spomnite se vseh oseb, ki so bile v vašem življenju pomembne. Kar je bilo travmatično, spustite. Kar je bilo lepo, zadržite. In zdaj začutite svoje srce. Jaz vam bom dala zdaj podporo pri srčni čakri, kar globoko dih in izdih. In zdaj začutite to rano, žalost, ki se je začela nabirati nekje v vašem otroštvu, od drugega leta starosti, kar začutite kot mehna punčka svoje telo in si začutite bližino mame. Evo, zdaj ste mamo, z mamo popolnoma povezana z brezpogojno ljubeznijo, sočutjem, empatijo, začutite njeno srce, začutite, kako vas poboža po glavi in začutite, kako se zdaj vsa energija, vsa napetost, ki ste jo zadrževala v sebi vsa ta leta, samo sprosti in samo teče skozi celotno vaše telo in skozi vse, kar obstaja. Globoko dih in izdih. Lahko si v mislih rečete, odpuščam si za vso jezo, strah, užaljenost. In zdaj si predstavljite, kako stojite pred zlatimi vrati. Torej, to je novo poglavje v vašem življenju, napolnen z radostjo, mirom, harmonijo. In lahko v mislih sprejmete, da odgovornost v paketu za vse odločitve, ki jih boste sprejela, vzamete v svojo roko in počasi izstopite skozi ta zlata vrata. In zdaj energija samo teče, tam, kjer to najbolj potrebujete. Tam, kjer prihaja do neskladi, tam, kjer ni ravnovesja. Zdaj se samo prepustite temu toku, da teče skozi ves prostor. Ni omejitve, ne časa, ne prostora, samo ta trenutek tukaj in sedaj. Vdih in izdih. Zdaj vam gre dol po hrbtu. Zdaj smo na predelu trebuha, jajčnikov, maternice. Trtica je mogoče malo bolj občutljiva, tukaj se vam tudi ogromno neke jeze nabira. Imate tudi podzavestno odvisnost od zunanje potrditve, to vam moram povedati. Ok. Se greva pa dol stopalom. Iz stopal samo poženete korenino, globoko, globoko zemljo, kjer začutite zemljo. Ostvarite občutek sočutja do vseh in vsega. In iz zemlje potegnete žarek do sredine trebuha. Ok, globoko vdih in izdih. Zdaj ste v Axis Mundiju. Kako se počutite? V redu. Zlata ste. Zlata ste vi. To ste vse vi naredila. Ni bilo to moje, vaše. Vi ste se odprla. Zdaj pa samo dovolite, da teče. Nekje dobra dva meseca boste čutila tudi ene spremembe. Lahko boste veliko jokala. Dovolite si, da steče ven. In bodite nežna do sebe. Samo to mi obljubite. Nežna bodite do sebe. V redu? Hvala vam, pa lep dan vam želim, srečno, nasvidanje. Tako, dragi moji, no, zdaj pa tako. Torej, jaz sem vam obljubila na začetku, da bom danes ponudila nekaj posebnega. Še predtem, no, pa si poglejmo kratek prispevek, kako lahko naročite izdelek. Vas mučijo bolečine v hrbtenici? Se pogosto slabo počutite in vam gre vse narobe?
Se tudi vam pogosto dogaja, da nimate energije in ne veste, kako naprej? Kozmika ima rešitev za vas. Naravna vibracija kristalov ima neverjetne učinke. Omogočite si boljše življenje, z več energije in manj težav. Pokličite 01-589-6636 in si naročite svoj energijski izdelek še danes. Takole, dragi moji. Lejte, torej, kar je najbolj pomembno, ne? Zdaj vam bom predstavila jaz zapestnico podpora. Torej, tudi pokazala vam jo bo kamera posebej. In sicer ta zapestnica je sestavljena iz večjih kristalov. Vsak od teh kristalčkov namreč predstavlja posebno čakro. Da vsi tisti, ki jo boste to naročili tekom moje oddaje, jo torej dobite po ceni 18 evrov. Drugače je redna cena 29 evrov te zapestnice in sicer zapestnica podpora. Lejte, jaz imam eno osebno izkušnjo, ravno s to zapestnico, nekje bom rekla leta 2012, se mi je v življenju zgodil en velik prelomen dogodek. Torej, ostala sem brez službe, zgubila sem partnerja, skratka, mislila sem dejansko, da sem neke zadeve že postavila v svojem življenju, realizirala, ampak zgubila sem se, pristala sem nekje popolnoma na začetku. A veste, včasih se je treba zgubiti, da se lahko ponovno najdeš. In seveda takrat, ko si v eni taki črni luknji, ne, takrat se mi je zdel, da je konc sveta, da nimam dobene perspektive, da ni dobene prihodnosti, skratka vse se mi je zapiral. In tudi takrat, a veste, sem šla v neke zelo intenzivne procese. Iskala sem rešitve. In ravno takrat sem našla veliko zatočišče, torej ravno pri kristalih. Torej govorim vam osebno izkušnjo, kako so mi torej kristali pomagali. In ravno zapestnica podpora. Torej jaz imam sama takšno doma in vsak kamenček, torej hematit, roževec, kamena strela sestavlja zapestnico, pravzaprav pomaga pri določeni podpori vsake čakre. Jaz sem si takrat enostavno resnično zaželela, tudi na področju ljubezni, da bi končno našla nekega partnerja, da bi bila enakovredna, da bi me končno nekdo slišal, da bi me razumel. In takrat sem si izrazito pomagala, torej zapestnico podpora. Jaz vem, da sem jo nosila vsak dan, ampak sem tudi intenzivno delala na sebi. To se pravi, jaz sem ozaveščala, kaj moram še spremeniti pri sebi. Torej, kaj je tisto, kar me ta težka življenjska izkušnja v tem trenutku uči? In verjemite mi, da zapestnica, torej jaz sem sama sprejela odločitev, jaz sem sama delala, ampak zapestnica mi je pomagala na ta način, da sem dobila tok neke življenjske energije, da sem zadeve začela premikati v neko smer. In verjemite mi, julija 2013, se je potem zgodil nek prelomen dogodek v mojem življenju, ko sem spoznala trenutnega moža. Takole, pogledajte prosim, kako je čudovita zapestnica. Torej, vidite, da je barvna, torej kristalčki so različnih barv, torej hematit, evanturin, roževec, kamena strela. Zdaj morda, če vam nakratko predstavim kamena strela, kako pomemben kristal je, kajti kamena strela dejansko neutralizira vso negativno energijo. Kar pomeni, ne, da tudi prostor, ki ga je potrebno čistiti. Zdaj, če si predstavljamo, kaj se dogaja v vašem domu. Če polno nekih konfliktov, stresnih situacij, krega, skrbi, žalosti, potem je ta energija tudi v ta prostor ujeta. In seveda, da vpliva na vas, vpliva na vaše počutje. No in kamena strela, ki je torej tudi sestavni del zapestnice podpora, vam bo pomagala neutralizirati te energije. To je najbolj pomembno. Želim si, ne, da nekako, lejte, potrebno je začutiti. Odprite srce. Če vas zapestnica v tem trenutku pritegne, torej če se vaše telo energijsko na to odzove, če se prijetno počutite, ko poslušate to zgodbo, torej če vas pritegne, potem je to nek znak, potem je to nek namen. In a veste, življenje nam vedno na poti ponuja polno nekih znakov, polno nekih rešitev, seveda je pa od nas samih odvisno, ali bomo to prepoznali ali pa bomo šli naprej. Kakorkoli se odločimo, je pravilno,
za vsakega izmed nas. Ampak torej zapestnico lahko nosite kot modni dodatek. Jaz vem, da sem imela večino časa na desni roki. Doskrat pa mogoče, veste, včasih sem imela občutek, da bi se najraje skrila pred vsemi, sem jo pa tudi nosila v žepu, če se je le dalo. In dejansko jaz sem tako močno verjela, jaz sem tako močno čutila, a veste, takrat, ko si nekaj tako močno želiš, hrepeniš, ampak enostavno se odpreš in začutiš, da se bo nekega dneva res nekaj spremenilo, da se bo zgodil in do tega seveda tudi pride. In zapestnica, podpora, vam bo nudila podporo pri ključnih življenjskih izzivih. Torej, govorimo na področju ljubezni, govorimo o področju počutja, govorimo področje financ, govorimo področje odnosov. Sploh zdaj intenzivno, ko prihaja mesec december, ko delamo analizo, ko se poslavlja leto 2016, ko bomo vstopili skozi nova vrata. In razmislite zdaj v tem trenutku, kje najbolj potrebujete podporo. Kje je tisto področje, ki si ga želite življenjsko ukrepiti, ki želite spremeniti. Ogromno vas je, vem, govorim z vami, ljubezen. Kako vas to boli, kako vas to tera. Kako se vedno znova znajdete v podobnih začaranih krogih, partnerjih. Lejte, rada vam bi povedala, da zapestnica bo nekaj spremenila čudežno, naredila neko rešitev čez noč in vi boste, wow, vse spremenili. Ne, vi boste tisti, ki boste vse spremenili na sebi. Ampak odločiti se morate in dejansko spreminjati sebe. In ko boste se popolnoma odprli temu veru, ko boste popolnoma odprli srce, je pa podpora zapestnica tista, ki vam bo pomagala, da boste šli lažje skozi te procese, da se boste res intenzivno prečistili vseh teh negativnih vzorcev, vseh teh negativnih blokad, ki jih nosite še s seboj od svojih staršev, od 7 generacij nazaj. Si predstavljamo, koliko je to nekega strahu, ki živi v nas, koliko je to neke žalosti, ki jo tako globoko zaznamo, ki je tako globoko pokopana v nas in ta žalost, ki seveda ne more biti izražena in potem seveda lahko vpliva na pljuča. Vsako čustvo je eno najmočnejših energij in če ne zmoremo ali pa ne poskrbimo za to, da je izraženo, bo seveda nekje udarilo ven. In pol, ko pride bolezen, dejansko, kaj se zgodi, takrat se pa ustavimo in se vprašamo, ok, zdaj pa tiste stvari, ko so bile včeraj tako pomembne, niso več, zdaj moram pa nekaj začeti spreminjati na sebi. Ne čakati na bolezen. In torej danes ekskluzivno med današnjo oddajo zapestnico ponujemo po 18 evrov, drugače je cena 29 evrov, tako da dovolite si, torej 11 evrov prihranka, 11 evrov je cena, mislim pa, da je 11 evrov kar lep znesek, če ga lahko torej dejansko prihraniš, tako da, če začutite, dejansko si dovolite, telefonska številka, da jo še enkrat ponovim, torej 015896636 je tista telefonska številka, torej kamor lahko v tem trenutku pokličete, da bo zapestnica podpora vaša. In ja, moja osebna izkušnja z njo je torej, da v tistih težkih trenutkih, torej ko sem šla tudi sama skozi res intenzivne procese, tudi neke globoke žalosti, ki je bila v meni, takrat, a veste, ko postaviš vse na kocko in se rečeš, to ni dobro zame, moram iti naprej, pa tudi, če vse zgubim, nič hudega. In takrat si v eni taki čudni situaciji, no, se niti ne znam tega obesedati, verjamem, da vsak izmed vas je že bil podobni izkušnji, kaj jaz vem, ampak ne morem verjeti, kako se je potem življenje dejansko postavilo v nek red, v nek tera, ne. In zato vam vedno znova, dragi moji, govorim, tudi, če ste v tem trenutku največjem kaosu, pa ne vidite nikakršne perspektive, vedite, verjamte, da je lahko že jutri vse popolnoma drugače in da se dejansko lahko stvari spremenijo, da je dejansko lahko pride do neke vzpostavitve. Zato nikakor ne obupajte. Vem, da včasih je zelo težko, včasih imamo vsega dovolj, včasih bi se najraje skril, pobegnil pred celim svetom. Naporno je, včasih je izredno naporno. Ampak ravno to je smisel, da imamo mi toliko neke notranje moči, da imamo mi toliko neke vere, ki jo gojimo. In ta vera je pa torej tista, ki dejansko lahko dela čudeže, tudi čudeže, če temu lahko tako rečemo. Zakaj temu rečemo čudeži? Zato, ker jih ne prepoznamo ali pa ker naš razum tega ne more pravzaprav razumeti, dojeti, ampak dogajajo se vse splošni fenomeni.
In vi premislite, torej, kje potrebujete podporo. Ko boste zapestnico naročili, boste to tudi povedali, zbrali vam bomo pravo zapestnico. Torej, vsak od kamenčkov predstavlja sedem čakr, sedem energijskih centrov v našem telesu. Čakre, veste, kako so pomembne. Potrebno je poskrbeti tudi za notranje ravnovesje. Zdaj, če imam jaz neko težavo, recimo, da nisem dovolj prizemljena ali pa da me je strah finančne izgube, si mu bo to poznalo na moji spolni čakri. Imela bom težave z jajčniki, imela bom težave z zanositvijo, imela bom težave z neredno menstruacijo, imela bom težave z mehurjem, moški lahko s prostato in ja, potem seveda gremo po zdravila, si pomagamo, ampak ne ostane samo pri temu. Dejte ji če globje, poiščite vzrok, zakaj je do te bolezni prišlo in kaj je pomembno spremeniti pri sebi. Torej, dejmo sodelovati skupaj z medicino in na nek način to je to holistično zdravljenje, torej da pogledamo iz vseh spektrov, iz vseh nivojev in na ta način tudi nekaj storimo. Ja, je pa res, ne, da včasih je veliko lažje vzeti zdravilo, ampak to, da pa ti nekaj spremeniš, da greš pa v neko bolečino, torej, če je vzrok mojih težav, ki jih imam želodcem, neka podzavestna agresija do nadrejenih, ja, in potem moram jaz to spremeniti, zakaj sem jaz užaljena, ko mi nadrejeni nekaj reče, pa jaz tega ne želim opraviti. Torej, kaj se dejansko dogaja, je pa to druga stvar. Torej, do konca oddaje je le še 8 minut in v teh 8 minutah torej izkoristite to posebno znižanje. Torej, 18 evrov dobite zapestnico vsi, ki jo boste torej naročili še v teh 8 minutah, potem bo redna cena ponovno 29 evrov. Torej, prehranite celih 11 evrov, tako da dejansko vsi, ki začutite, dobrodošli. Sprejmite to s odprtim srcem, sprejmite to odprtih rok. Jaz sem izredno hvaležna, da sem torej zapestnico podpora uporabljala, še dan danes jo dam dostkrat na roko in dejansko verjamem, da sem z njeno pomočjo šla skozi določene procese, torej da mi je bilo veliko, veliko lažje in da sem enostavno pritegnila v življenju tisto, kar dejansko mi je bilo tudi namenjeno, ampak da sem znala oceniti, da neka situacija ni dobra zame, rekla temu ne, čeprav sem v danem trenutku izgubila popolnoma vse. Veste, to je tisto, ko si pripravljam, da to vse na kocko, ko si pripravljam izgubiti in je nekaj časa izredno, izredno težko, ampak potem si pa zato obdarjen. Torej, življenje ti nekako, kako bi rekla, obdari. In takrat pa potem šele vidiš, kako je bilo prav, da si se dejansko tako tudi odločil. In dober dan komu? Dobar dan, gospa Špela. Dan. Majda. Majda, povejte. Grozne probleme imam. Včer večer sem mislila, da bom umrla vrtoglavca. Verjetno je, da tudi so pritisk. Na čustvenem področju, če bi vi pogledala, kaj je tu, kar žalost, kar jok, kar... Majda, zdaj ste v intenzivnem procesu, veste, tudi vas čutim pri srčku, ampak to se bo umiril. Globoko dih in izdih. Majda, a danes je vrtoglavica, mislim, boljše minil? Danes ne bilo, včer zvečer pa sem mislila, da bom... Ja, vem, tesnoba vas je popadla. Zdaj tako, ne, če ne bo boljš, morate do zdravnika, veste, to absolutno, ne. Ampak dejva mi dva zdaj pogledati, kaj se dogaja v ozadju. Ok, Majda, kar globoko dih in izdih, kar primite me za roko, zdaj kar vdihujete energijo svetlobe, jo vodite vse do srca, skozi celotno svoje telo. Zdaj samo vdihujete mir v duši, samo začutite, kako vas priplavlja mir. Začutite svoje srce, kako vam enakomerno bije. In kako ste samo ta trenutek tukaj in sedaj. Začutite svoje telo, kako vam teče vsa življenjska energija, ki jo v tem trenutku potrebujete. Začutite svoja pljuča, ki se čistijo. In vsa žalost, ki še živi v njih, je šla že ven, bo izražena, globoko dih in izdih in zdaj se samo prepustite. Zdaj se še povežava zemljo, iz stopal poženete korenino, globoko zemljo, začutite zemljo in zdaj začutite svoje telo.
Draga Majda, jaz vem, da zdaj sploh v teh dveh dneh so bili zelo intenzivni procesi. Jaz tudi vem, doma pri mojih starših se, to se pravi zelo dogajalo se je na tem področju velik, nek pritisk. Jaz čutim, da drugače se bo ta zadeva zdaj stabilizirala, umirila. Je pa res, da se šla čez intenziven proces nekega čustvovanja. Ne? In to bo zdaj počas za vami, vedno lažje bo, vedno lažje boste dihala in ta tesnoba vas bo počas zapustila. Je pa res, se veste, moramo biti odgovorni do sebe, da če ne bo boljš, pejte lepo do zdravnika, zato da ste mirna. Ne? In res vas je včeraj napadal, to se pravi pritisk, spomini, vse skupaj se vam je zgustil in ste doživela kot en tak napad panike tesnobe. Ampak to se je tudi ogromno ščistil. To je zdaj za vami, tako da zdaj bova čez dan, jaz vas bom tudi energijsko podpirala, bova ohranjala samo mir. Miru v sami, tako da boste začutila eno blaženost, harmonijo in da bo to lepo za vami. V redu, Majda, ste zdaj ok, ste boljš? Ja. Ok. Najlepša, hvala. Hvala, pa držite se, Majda, srečno. Ja. Nasvidenje, adio. Srečno. Ja, ta oddajica gre tako hiter mim, ne, tako da počas, mislim, da se že pravzaprav zaključujejo vse skupaj, da se približujemo do konca. Torej, samo še 4 minute so na voljo in le še te 4 minute imate na voljo, torej, da naročite zapestnice in izražujem in sporočajo, torej, da po tej ceni jih je na voljo 16. Tako da, resnično, evo, minutke se že odštevajo, pohitite, ne, 11 evrov lahko prihranite, torej, vsi tisti, ki boste zapestnice še naročili, v teh 4 minutah jih dobite po ceni 18 evrov, namesto 29 evrov, torej, vsak kamenček dejansko predstavlja neko čakro, neko podporo, ki jo potrebujete in pa seveda, lejte, dovolite si. In verjamem, da ko boste resnično pripravljeni, ko boste sprejeli odgovornost, potem je vsa narava, vesolje, ljubezen, kako temu rečemo, podprta temu, da nam pomaga. Torej, na voljo je le še 13, mi zdaj v tem trenutku sporočajo iz režije. Kdor jih bo dobil še v teh 3 minutah, res vam je namenjena. No, verjamem, da vsi tisti, ki jo boste dobili, je nek višji namen, je tukaj nek višji razlog in verjamem, da vam bo služila, tako kot je pomagala meni, tako kot je pravzaprav daje mi. No. Zdaj jo toliko ne uporabljam, no, v tistih časih sem jo izjemno, torej, da vam bo dajala tisto energijsko podporo, ki jo potrebujete, sploh področje ljubezni, področje srca. Pretok brezpogojne ljubezni, ker veste, da premagamo ta strah in da namesto strahu nadvlada samo ljubezen. A veste, kakšna svoboda je to? Doskrat mi že uspe, ne velikrat, oziroma doskrat mi že uspe, ampak včasih tudi še ne, ampak se učimo. Torej, 11 je samo še na voljo. Tako da, kaj naj vam drugega rečem, kot naj vam služi v najvišje dobro vseh upletenih, naj se razreši vse tisto, kar je pripravljeno za razrešitev in ne pozabite iskati globino, širino, ne samo levo, desno, naprej, nazaj. Globje je veliko večje od nas. Če živim v pritličju, torej še ne pomeni, da višja odstropja ne obstajajo, če jih jaz ne poznam in treba je strmeti ravno temu. Torej, izkoristite to neverjetno priložnost. Še 9 jih je v tem trenutku na voljo in enostavno prepustite se. Torej, tisti, ki jo boste še dobili do konca oddaje, vam je navinjena. Torej, je tukaj nek namen, tako da, če vam srce govori, uporabite še teh nekaj sekund, minut, kakorkoli jih je že na voljo in se enostavno samo prepustite toku življenja. Ja, in še enkrat, nikoli ne obupajte. Vedno je potrebno v življenju vztrajati. Tako kot če bi hodili čez puščavo, pa bi iskal vodo in bi morda že popolnoma obupali, voda bi bila pa lahko že popolnoma zraven. In zato je tako pomembno, da vztrajate. Tudi minulo delo bo poplačano in včasih nas vedno znova življenje preskuša ravno na tej točki, kako močno si želimo, kako potrpežljivi smo in kako vztrajni smo. In ja, lahko traja leta in leta. Ampak, ko pridemo do tega cilja, pa je to nekaj nepopisljivega, nekaj tako lepega, nekaj tako ganljivega, da se enostavno splačali. Z režijem sporočajo, da je le še 5 zapestnic na voljo, tako da enostavno lahko naročite. Tudi po oddaji seveda dobrodošli, da pokličete
za naročilo za pesnic in pa enostavno tako. Počasi se od vas poslavljam. Hvala lepa za vašo družbo. Želim vam en lep čudovit dan. Rada vas imam. In želim si torej, da čim več naredimo na sebi, da se spreminjamo in da rastemo. Špela sem bila z vami, srečno in pa kmalu ponovno nasvidenje. Do takrat pa lep dan in pa pozdrav. Nasvidenje.